Parlamentarne volitve 2022. Magistrica Karmen Furman bo tudi v prihodnjih 4 letih poslanka državnega zbora. Na nedeljskih parlamentarnih volitvah je na listi Slovenske demokratske stranke prejela kar 1/3 glasov voljivcev v volilnem okraju Slovenska Bistrica. Najprej mi dovolite, da tole priložnost izkoristim in se zahvalim vsem volivkam in volilcem, ki so mi ponovno dali zaupanje, da jih lahko zastopam, njih in naše interese za razvoj naših krajev v parlamentu. Z rezultatom smo več kot zadovoljni, smo ga tudi izboljšali glede na pretekle volitve. Dobrih 1000 glasov več in tudi res je, 1/3 vseh glasov smo uspeli pridobiti in jaz upam oziroma vem, da se bom še naprej borila za to, da se projekti tudi pri nas v naših 4 občinah tudi realizirajo. Na državni ravni je zanesljivo zmagala stranka Gibanje Svoboda. Dober rezultat je dosegla tudi vaša stranka, sicer pa je v parlamentu samo 5 strank. Kako komentirate ta razplet? Ja, tokrat je očitno se bolj pokazala, bom rekla, polarizacija političnih strank. 2 pola, 3 stranke bolj na levem polu, 2 na desnem polu. Kakorkoli, glejte, rezultat takšen kot je, so ga izvolili volilci. Volilci imajo vedno prav. Upam pa, da bo na tak način tudi lažje seveda sestavljati vlado. In bo to tudi nek doprinos, ne tako kot v preteklem mandatu, da so pač manjše stranke potem z svojimi interesi predvladale nad večino. Vaš pretekli mandat poslanke je torej končan. Kako bi ga ocenili? Jaz sama menim, da je bil več kot uspešen. Namreč pri nas, v naših 4 občinah se izvaja zgodovinsko gledano rekordna vrednost investicij, dobrih 100 milijonov evrov investicij je trenutno v teku, kar se še v preteklosti ni zgodilo, tako da rezultat je odličen in na nek način so to tudi potrdili volilci preteklo nedeljo na volitvah. Dejstvo je, da boste sedaj v opoziciji. V tej vlogi ste pravzaprav že bili na začetku prejšnjega mandata. Kako se boste torej lotili te vloge? Ja, res je. Pretekli mandat sem prav tako 2 leti sodelovala kot opozicijska poslanka. Bom rekla, da je vloga kar nekoliko drugačna kot v koaliciji, ker si lahko neposredno vpet v vladne projekte, ampak glejte, nič za to bom bdela nad tem, kaj se bo dogajalo za nas, za naše kraje, da bodo ti projekti, ki so sedaj umeščeni v državni proračun, dejansko tukaj tudi realizirani. Na vse zadnje, zato sem poslanka, zato so me izvolili naše občanke in občani in to je tudi moje delo, ne glede na to, ali sem v opoziciji ali v koaliciji. Parlamentarne volitve 2022.